Dobrodošli v novo rundo s Katjo in Katko, kjer bo tokrat mogoč mečkim bolj izobraževalne narave. No, ali pa tudi ne. Kolikor vzameš. Ampak danes bomo govorili o didaktičnih igračah oziroma o lesenih igračah, ker namreč v tem mesecu in naslednjem mesecu je Lidl poln lesenih igrač, ki so, by the way, zelo, zelo ugodne cene. To so že lani vsa darila, ki smo jih Hani dale nabrale v Lidlu pri telih lesenih setih, kar boste videli tudi kasneje v videu med samo igro, ki bo prikazano. Ampak danes sem šla še enkrat v Lidl iskat še dva seta, zato da lahko vam v uporabi pokažem, kako to zgleda. Kaj pa sploh so didaktične igrače, Katka? Ej, ful dobro vprašanje, Katka. Didaktične igrače so vse tiste igrače, ki otroku omogočajo učenje skozi igranje, skozi nek zabaven način in igro. Predvsem so namenjene kreativnemu razmišljanju, vaji, fine motorike in koordinacije in pa pač učenja nekih življenjskih osnovnih veščin skozi igro. Primer tole naše lanskoletno darilo iz Lidla. En izmed najboljših darilov, ki smo jih lahko Hani kupile, ker Hana zelo rada ustvarja, kuha, kreativno razmišlja, ker rečejo nared na majoto in potem ona to nekako zmiksa na temu štedilniku, pač ga je vse te elemente, ki jih je en kup in pa na konc dneva se na nezavedni ravni uči skozi igro. Zdaj pustimo, da je plastika in plastične igrače v tem svetu niso pač najbolj koristne za okoljevarstvo in zato še dodatno podpiram, da kupujete lesene igrače, ki jih ima Lidl res veliko na zalogi. Zdaj pa, da ta intro ni preveč dolgočasen in da vas nisem pol že zgubila, mi smo tokrat kupili tole playset, neke džungle, ceste, zato da bomo to sestavili, se bo Hana igrala. Hkrati imajo pa tudi eno tako to Parkside hudo z njihovo firmo mašinerije, primerne za otroke. Tako da, to je to od mene in pa dobrodošla, Hana. Gremo se igrati. Odpiča. Klon. Meni strgala. To je namenjeno otrokom, ne? Večni otrokom. A si zato, da odpremo tole? Ja. Delo za tebe. Mami tole odpestijo, si mu kanager. Bravo! Z mami narediva sem outro. Ja. Upam, da ste uživali v didaktičnih igračah in ja, pojdite v Lidl, ker lahko boste najdel najlepša darila za praznike. Lepo se imejte. Lepo se imejte. Aj, čau. Lepo praznike. Če bova še decembra delala.